Živjo in lep pozdrav. Kvintesence prinašajo subtilnejše energije v našo aurično polje. Delujejo na astralno telo in vanj vnašajo kvalitete mojstrov različnih žarkov. Pomagajo preklicati vibracije energij, ki jih predstavljajo posamezni barvni žarki, na katerih delujejo z njimi povezani razsvetljeni mojstri. Pomagajo nam, da se povežemo z našim izvorom. Kvintesence so res odlična podpora meditaciji, delu z višjimi vibracijami ali molitvi, kakorkoli želite reči temu vašemu povezovanju z višjimi nivoji. In namenjene so čiščenju in pa zaščiti vašega avričnega polja. Zato jih lahko uporabljate dnevno ali pa v posebnih priložnostih. Predvsem pa so fajn v meditaciji, ko se želite povezati z esenco posameznega mojstra. Zdaj, energije kvintesenc niso posebej uglašene na vašo individualno vibracijo, zato jih lahko poleg vas uporabljajo tudi drugi ljudje. Še posebej super so recimo pri kakšnih skupinskih zgodbah, pri skupinskih meditacijah, kjer zagotovijo res podporo tega mojsterskega dela znotraj nas. Zdaj, uporaba je čist preprosta in sicer na notranjo stran levega zapestja date 3 kapljice pomandra, razmažete tudi po obeh dlaneh, dvignete roke nad glavo in najprej pošljete energijo v barvi kvintesence svetu. In nato to energijo nežno nanesete na čakre, od kronske čakre preko tretjega očesa, v bistvu po vseh čakrah, grlena, srčna, pleksus, sakralna do dol in potem usmerite še energijo te kvintesence navzdol in pošljete mami zemlji. In ko zaključite, 3-krat vdihnete ta vonj, ki je res čudovit. Za dvig vibracije v prostoru pa lahko kanete 5 kapljic kvintesence v izparilnik ali pa recimo date v neko stekleničko in pošpricate. 3 kapljice lahko kanete tudi v masažno olje, v kopel, se vkopate v teh čudovitih mojsterskih vibracijah. Načinov uporabe je več. Izberete pa pač tistega, ki ga najbolj začutite. Tako kot pri pomandrih, o katerih sem govorila v drugem videu, so tudi kvintesence na voljo v 3 oblikah. Zdaj je ta mala kvintesenca oziroma te, ki jih vidite tukaj spredi, so zelo praktične za kakšno torbico ali pa žep in so namenjene osebni uporabi, se pravi osebnemu energijskemu polju. In v bistvu tudi te esence lahko uporabljajo drugi ljudje, se pravi jih lahko delite z drugimi. Kvintesence v razpršilcu pa osvežujejo in pa dvignejo energije v bivalnem prostoru ali pa v poslovnem prostoru ali pa v meditacijski sobi in s tem vplivajo na boljše počutje ljudi v tem prostoru. Zdaj, ko je energija kvintesenc v prostoru, vpliva na vse, ki v ta prostor vstopijo. In to je na nek način, edini način, da lahko vplivate na nekoga, ki ali v to ne verjame ali pa noče pomoči. In ker so to zelo pozitivne, zelo visoke vibracije, lahko povzročijo čiščenje in pa reakcije. Samo povem, tako da bodite previdni. Potem so pa tukaj še palčke, ki pa v prostor vnesejo tudi vibracijo posameznega mojstra ali pa mojstrice. So ročno zvite, 30 jih je noter. Tele palčke. In pa v bistvu tak lep tulc je, ki je bolj neprodušen, zraven je pa tudi leseno stojalo, tako da lahko postavite palčko. So narejene čist naravno in ful lepo dišijo, tako da res tudi ta vonj, ki ga dobite, doda zraven k boljšemu počutju. Zdaj, mojsterske energije, ki vas lahko podprejo, so čist, če rečem samo na kratko, mojster Serapis Bey za čiščenje in pa nove začetke, tudi tale. Potem je Kristus za prebojenje in pa utelešenje svetlobe. Potem je Lady Nada, ki je roza in je v bistvu odlična za brezpogojno ljubezen, za čiščenje jeze in pa agresij. Potem imamo Orion in Angelika za zaključevanje sveže začetke in pa zaščito na potovanjih. Jetlag,
te dva zelo dobro čistita. Potem sta Sanat Kumara in pa Lady Venus Kumara, ki prinašata božansko energijo v vsak dan in predstavljata tudi arhetipsko mater in arhetipskega očeta. Potem sta Lao Tzu in pa Kuan Yin, ki pomagata pri izpuščanju preteklosti in to na tak sočuten način, z veliko milosti. Potem je Lady Porsha, ki v bistvu pomaga, da opuščamo sodbe, da smo v življenju bolj uravnovešeni. In pa Kutumi, meni najljubši, zato ker pomaga povezovati z angeli in pa devami. Potem je Holy Grail, ki ga imam tukajle, ki nam pomaga, da poslušamo srcem. Jwal Kul in pa Hilarion sta oba zelena in prinašata v bistvu možnost tega, da sledimo poti srca. Potem je še Elmoria, ki je moder in vpliva na našo komunikacijo, ki prihaja skozi nas, se pravi, tvoja volja, ne moja, se zgodi. Potem je Saint-Germain, ki je vijolični plamen transformacije oziroma transmutacije, ta je res super za meditacijo. In pa Pallas Athena, ki predstavlja kreativni izraz ljubezni in lepote in prinaša in odpira tudi nam, nas obilju. Zdaj, moje ime je Manca Razboršek in sem life and soul coach in pa avtorica knjig Angelski svetilniki in pa Zdravljenje čustev z močjo cvetnih esenc, ki jih vidite tukaj zadaj za mano. In z Aura Somo se spoznavam, se izobražujem in pa njen jezik prevajam ljudem že od leta 2009. In vedno znova me fascinira ta jezik barv in svetlobe in pa globina, v katero lahko gre Aura Soma. Zdaj, opise vseh teh kvintesenc in tudi tistih, ki jih mogoče tukaj še ne vidite, najdete v spletni trgovini www.lekarnazaduso.si, na Facebook strani Lekarna za dušo in pa na YouTube kanalu pa lahko pogledate še ostale posnetke na temo Aura Some. Vabim pa vas, da spremljate tudi zapise, ki jih delam na blogu Lekarna za dušo. Če kogarkoli zanima več o mojem delu, ker te videi so prekratki, zato si lahko preberete na moji spletni strani www.manca.si. Želim vam, da vas barve vodijo v najboljšo verzijo, da vas povežejo z vašo dušo, ker niste ljudje z dušo, ampak ste duše s človeško izkušnjo. Do naslednjič želim eno čudovito barvno potovanje. Čau, čau.